Merci. Ja, srećan sam. N2, N2, Sulja, se slišimo? Slišimo. Arkiv. Space Partisan. Ja, in tukaj vidimo, tekma je tik pred začetkom. Še predstavitelj sodnikov današnje tekme. Dej, predstava, ne. Starši Drupnika, zelo živčni pred tekmo. Okay, to so Drupne. Ja. Zadnje vidimo mamo po putra sina. Ej, prvi skok, da, Mirza, Mirza, klasično. In se daj pri žogi Marko Marinović, prvi napad za Union Olimpijo. Ja, tukaj pa Salin, Salin, da, izrekel je. Išče se Mirza Begića, in ali, skoraj da že žoga ušla. Bravo, Mirza, Mirza na izkušnje. Mirza Begić, Olimpija 2 proti nič, odlično začetek Union Olimpije. Dajmo, Olimpija, dajmo! Olimpija ne sme dovoliti, da se Edo Muriča zigra, saj je on prvo orožje, mislim, da Partizan več sezoni, to je njihov prvi strelec. Ponovno žoga ne da. Tukaj je Alfa in Omega Partizana, Edo Murić. Gagić, oh! Gagić! Hristo, welcome to my poster! Zdaj že Omić u igri. Kaj je prišel u igru, ne vem. Pa je 7 pik potov za Olimpija. Tukaj je Omić, ali bo na iskušnje dao koš. Omić za Rupnika. Rupnik. Rupnik je prodor za Krista i Kolo. Da je tako je. Olimpija gre na 10 pik razlike. Kačka banalena. Bravo, Alen. In ovdje ja mislim mata da bi v igru morao vstupiti mladi nadobudnik Gregor Hrovat. Ja sigurno, tle rabimo nekoga da pokriva Eda Murića. Namreč preč se razigra preč. Za tiste, ki ga ne poznajo, gre za 20-letnega mladeniča, prihaja iz Kopra. V prostem času rad kolesari, lovi ribe. Evo ga, že v igri, že v igri. In da, že prišel je. Mahkovic za Marnelija, Marnelija išče Mirzo. Marnelija gre sam. In Mahkovic. Za Mahkovic. In. Kakša podaja! Klasičen airball in Mahkovic! Mahkovic! Pa to je neviđeno! Prosim, brez nervoze. To je neviđeno! Mislim da je što leza rutinski met. Ojojojojoj! Rutinirano, baš Mahkovic zadeva. Ne, srpski sodnik kaže drugače. Tukaj pa igra se je že nadlevala, škoda. Kaj je sve? Škoda da nije ogleda tega prvega zvetka. Da vidimo ta počasni posnete. Očitno je baš. Danske stožice so na noga. Očitno je baš. To je prav zapravo nevrjetno. Noge. Bravo, Blaž. In, in. 612 točka. In, ja, okradila žoga, kaj bo naredil, in. Veselje dveh bivših soigralcev, pa tudi sedanjih seveda. Blaž Mahovic mislim, da je danes prvi igralec. Lepo zabijanje, lepo zabijanje. Blaž Mahovic je danes pokazal, iz kakšnega testa je. Mislim, da si zasluži. In, mislim, da konec tekme Olimpija zaslužena zmagala. Da. Je največji zmag Union Olimpije s točan sploh nad Partizanom. Publika navdušena, publika 6000 glav nožic, tudi dva strokovna trenerja, odlična trenerja oba. Dekologi pleze, stak.